Mi smo skupina Čedahuči in vi poslušate oddajo Radioaktivno. K skupini Čedahuči smo priplovali. Blaž, zdravo. Hej, lepo zdrav. Si se podramilo že prebudil, oziroma tudi če smo se mi prebudili ali še vedno dremamo? Mislim, da smo kar prebujeni. Zdajle spomladjo nas je kar fejs prebudil. In tudi to lepo vreme, ki ga imamo, se mi zdi, da nam pomaga. Ste zato, če da hoče, morda bolj ustvarjalni? Ja, definitivno. Zdaj spomladi je, ko so se prizorišča začela odpirati, koncertni organizatorji so nas kontaktirali. Lahko gremo ven na kavo, brez omejitev, sonce si je, veliko več se dogaja, veliko več se povezujemo, sodelujemo. Zelo lepa pomlad je za nas. In še krpe plastike več ne rabiš pred uste, niti na odru, ne? Ja, to je pa ta lepši del, da ni treba več tega. Prej si omenil odre, ekipa je sestavljena? Je, če da hočim, smo zdaj v taki prenovljeni ekipi, rabili smo svežino in jaz sem imel srečo, da so vsi tisti, ki sem si jih najbolj želel imeti v bendu, rekli ja. In zdaj smo kar en tak v moj dream team. Na vajah je res fantastično zdajle. Kakšna je potem to zasedba? Anže Žurbin na bobnih, Aljaž Hrastar, ki ima drugače tudi svoj band, Eni od sedmih milijard, na basu. Potem je Jure Mihevc, ki ustvarja band Fat Horses, on piše pesmi, igra tam električno kitaro, poje, vse sorte. On bo pri nas igral električno kitaro, lab stil, akustično kitaro, tako. Potem je Daniel Bogataj, ki je, on se ni spremenil, on je že dlje časa z nami, igra violino, tamburo, električno kitaro, Romana Prosenc tudi ostaja ista, ki z mano poje, in pa jaz. Je pa tu tudi nova skladba, Če kdo ve, kje je. Če kdo ve, kje je, ja. Je to pesem za tekače na kratke ali na dolge proge? Oboje. To je pesem o teku za zvezdo in to tisto zvezdo vsak nos v sebi svojo in tudi dobro vemo, kjera je. Ta pesem pa opisuje trenutek, ko nas nekaj premakne in se zavemo, kaj je tisto zares pomembno za nas in se odpravimo na pot in potem samo tečemo, dokler ne pridemo do tja. Danes nas, kot opažam, malo stvari premaknem, da bi se premaknili iz neke točke nič naprej. A veš, kaj mene tako res zgane in to je bil tudi en od takih navdihov ali pa motivov za to pesem. Včasih, ko vidim kakšen starejši par, recimo prav konkretno se mi je zgodil pred Merkatorjem, sta bila gospod in gospa stara okrog 80 let in sta se držala za roke, ko sta odhajala iz trgovine in to na tak način, da sem videl, da se imata še vedno zelo rada in tudi na tak način, da sta nekako pomagala drug drugemu hoditi. In me je noro ganil to. In to se mi v bistvu kar dogaja, kadar vidim, da ljudje stanejo tako dlje časa skupaj in je tam spoštovanje, ljubezen, prijateljstvo. In ta trenutek je bil tudi za me en tak, da sem se zavedel, da prav zares ni toliko velik stvari zelo pomembnih, kot te bližnji odnosi. In ta pesem se je tudi nekako rodila iz teh trenutkov, teh takih močnih. Blaž, nekaj singlov ste sedaj že zbrali, razmišljate še o albumu kot nekem formatu? Ja, definitivno. Meni je album en ljubših glasbenih formatov. Zdi se mi, da je to res tak lep format, ko imaš 45 minut, eno uro, tam lahko res nekaj glasbenega in tudi tematsko poveš. Zdaj se pa lotevamo v bistvu singlov oziroma eno pesem po eno, čisto samo zaradi tega, ker se tako lahko res posvetimo. Prej smo delali recimo album, pa mi je bilo to takrat zelo naporno. Kaj smo zaključovali albume, to je bilo potem tisto, da 3 dni nisem spal, da smo ujeli rok, pa vse sorte naporno je, tako da zdaj se v bistvu lotevamo bolj umirjeno in delamo eno po eno pesem. Sej tudi ne bojo vse pesmi singli, ampak tako, pripravljamo eno po eno pesem, pa bomo sestavili album. Sta najnovejšo bova sedaj zaplula tudi v eter, zato veš, kje je? Ja, vem, kje je. Vem, kje je. In kje je? Ha, tega pa ne povem.
pade noč, jaz te objamem. Iščem pot do tvojih rok, prek verzov in preko not. Z neba je padla zvezda in tečem, da jo ujamem. Je dolga in zavita pot, prek trnja in vse do zvezd.